Ja. Danes, oziroma v tej uri kratki, ki je pred nami, bomo govorili o knjigi Zlo stoletja francoskega zgodovinarja Alaina Besancona. Tole je knjiga, ki je pred nami. Mogoče par besed o avtorju. Alain Besançon je trikratni doktor, član francoskega inštituta in sicer Akademije moralnih in političnih ved. Je tudi človek, ki je v svojih 19 letih leta 1951 vstopil v francosko komunistično partijo. In je bil tam 5 let član njen do Hruščovega poročila, ko je potem v bistvu zgrožen nekako z občutkom prevaranosti in osramočen komunistično partijo tudi zapustil. In je potem desetletja svojega življenja po svetu raziskovanju sovjetske zgodovine, ruske zgodovine, sovjetske zgodovine in totalitarizmov, nacizma in komunizma nasplošno. To je v bistvu po njegovih lastnih besedah storil zato, da bi se na nek način odkupil za to strahotno napako, ki je naredil, in da se mu bo nekako v koncu njegovih časov to tudi štelo v dobro. Zdaj, slovenska izdaja knjige je opremljena oziroma obogatena z spremnim uvodom avtorjevim ter spremno študijo, ki jo je napisal eden naših gostov, Jurij Pavel Emeršič. Naj še povem, da je knjiga nastala na podlagi predavanja, ki ga je avtor imel na srečanju 5 akademij leta 1997. Ker je bilo to predavanje zelo zanimivo, oziroma so pokazali zanimanje, potem to predavanje razširil v knjigo. Knjiga je zelo jedrnata, zelo berljiva, sestavljena iz 5 poglavij, v katerih avtor v bistvu primerja komunizem in nacizem, in sicer z vidika fizičnega uničenja, z vidika moralnega in političnega uničenja, z vidika teologije in potem se na koncu zadrži nekako pri vprašanju spomina. Tako da zdaj bi se pa v bistvu posvetili pogovoru o tej knjigi. Naj predstavim na kratko naše goste. Pozdravljeni. Jurij Pavel Emeršič je magister zgodovine, zgodovino tudi poučuje na gimnaziji v Želimnah, je raziskovalec in tudi poznavalec povojnega obdobja. Potem je z nami Aleš Maver, doktor zgodovine latinist, tudi profesor latinščine in zgodovine na Univerzi v Mariboru. Je tudi kolumnist in odgovorni urednik revije Tretji dan. Veste, da bi za vsakega od njih lahko še naštevali, ne bomo. Z nami je tudi Lenart Rihar, ravnatelj Rafaelove družbe, odgovorni urednik revij Zaveza in Naša luč, ter član uredniških odborov Slovenskega časa in tudi revije Tretjega dne. Tako mogoče bi potem zdaj za nekako malo ogrevanje vprašala naše goste o vtisu, kakšen vtis je na vas ta knjiga naredila. Mogoče, če lahko podelite z nami kakšen vtis, kakšen poudarek, kaj vas je pretreslo, kaj vas je nagovorilo v tem slogu. Mikrofoni so pred nami. Ja, mene je gotovo v tej knjigi je bilo vrsta poudarkov, ki so mi dali misliti. Se mi zdi najbolj, pa mi je nekako ostala ta primerjava komunističnega in nacističnega sistema, ki sta grozljivo prizadeli slovenski prostor, in primerjava zdravljenja od obeh totalitarizmov, kar bomo sicer še v samem pogovoru gotovo večkrat načeli, ki je veliko težja od komunističnega kot od nacističnega, čeprav gre za dve sestrski ideologiji. Dvojajčna dvojčka, kot povzema po svojem kolegu avtor, da sta ta dvojajčna dvojčka v bistvu zelo težko, morda nacizem lažje ozdravljiv kot komunizem, ki je naredil tukaj en rod homo sovietikusov,
ki ne vem, na kakšen način bi se lahko razvili v naslednjo stopnjo normalnega, sodobnega človeka. V bistvu predlaga avtor tako morda mičkeno metaforično, pa tudi ne pravi psihiatrično zdravljenje bo potrebno. Mene je seveda nagovorila predvsem aktualnost tematike, ki jo knjiga obravnava, kajti različno vrednotenje nacizma in komunizma ima velik vpliv v slovenski družbi, pa tudi v Evropi po padcu Berlinskega zidu. Druga odlika te knjige je gotovo njena jedrnatost, ki jo je omenila že prevajalka Jasmina. Tretja odlika pa jasnost diagnoz, in ena od tistih, ki sem se sam najbolj zapomnil, je ta, da sicer komunizem oznanja enakost narave in zgodovine, ampak v bistvu gre za psevdonaravo in psevdozgodovino. In to velikokrat v razmišljanjih in v ocenjevanjih komunizma umanjka. Četrta stvar, na katero bi pa opozoril, pa je samo spraševanje, koliko opredelitev, koliko besednih zvez, ki jih je predvsem komunistični totalitarizem uvedel v splošno rabo, še danes uporabljamo popolnoma samoumevno. Recimo že ta delitev na kapitalizem in komunizem. Našel sem pa sam pri sebi še vrsto drugih, ki se mi nekako zdijo samoumevne, dejansko pa branje te knjige pokaže, da niso. Sam bi se pravzaprav ustavil pri samem avtorju, pri potezi, ki jo je nakazala že Jasmina. Namreč to, da je človek zmožen takega, da je človek zmožen obrata, ko vidi, da se svojo usmeritvijo spentljal z nečim, kar je neprimerno, se je potem odvila življenjsko nalogo, da to stvar spozna in da jo predstavi tudi drugim. In to seveda nek človek, ki se je šel v salonski komunizem na Zahodu. Če potem primerjamo te stvari na zahodni strani železne zavese, vidimo, kako je takih likov, takih ljudi zelo, zelo, zelo malo. Druga stvar, ki me je pri knjigi nekako nagovarjala, je pa to, da izhaja iz tega neravnovesja v odnosu do enega ali drugega totalitarizma, ki nam je pravzaprav, ki tudi naš vsak dan. In avtor pravzaprav ustraja do konca knjige na tem, da se na tej neutralni poziciji in tudi na koncu nikjer ne postavi pod črto ne vem kakšnih težkih stavkov, ampak vendarle, ko človek te sklade zla sešteva od enega totalitarizma in od drugega, mu je več kot prezentno, več kot jasno, da je tukaj le ta zli zmagovalec potem na koncu komunizem. Kar je zanimivo seveda vse skupaj to zato, ker so to pregrešne pravzaprav za naš prostor, za celotni evropski prostor, za nas mogoče še posebej, so to pravzaprav zelo tako pregrešne ideje. Mogoče, hvala. Mogoče naj dodam še svoje presenečenje, ko pomislimo, da je on izstopil pri 24 letih, avtor je bil star 24 let, ki je izstopil, kar je tudi pomenljivo, se mi zdi. Mogoče bi nadaljevali, Jure, s teboj, avtor že v prvem poglavju fizično uničenje primerja in ugotavlja neverjetne podobnosti med nacizmom in komunizmom. Malo smo že nakazali, da v Sloveniji niso ni videti, da bi bilo to splošno sprejeto. Kakšno tvoje mnenje o tem? Ja, torej, ko govorimo o fizičnem uničevanju, zanimivo je, da sta očeta nacionalsocializma in internacionalnega socializma Marx in Engels
svoj komunistični manifest pisala v Bruslju na glavnem trgu, oziroma tam je bil nekako dokončan, v nekdanjem mesarskem cehu. Prav tistega leta, ko je v Sloveniji bila objavljen program Zedinjene Slovenije, 1848, kar se mi zdi, torej dobimo nacionalni program in 100 let kasneje bo ta ideologija, ki je bila spočeta tistega leta, bo usodno ranila Slovence. Tako nacistična kot komunistična, torej terjata velik krvni davek pri nas. Vendar se mi pri samem ubijanju, ki ga izvaja komunizem in ki ga izvaja nacizem, avtor povzarja na pomembno razliko. Pri nacizmu vemo za meje. Nacizem, v bistvu nacisti zelo jasno povejo, katere so tiste etnične in druge skupine, ki so zdaj na vrsti ali pa ki še bodo prišle na vrsto. Dobro, čistke znotraj njihove partije, Noč dolgih nožev, je recimo, tudi to je v obeh partijah, tudi znotraj delajo čistke. Vendar ostali ljudje, delokrog nacizma je znan, delokrog komunizma pa ne. Za komunizem nikoli ne veš, kje se bo ustavil. Namreč nacizem govori, končali bomo takrat, ko bo svet lep. Komunizem pa govori, končali bomo takrat, ko bo svet dober. In tu je zelo težko potem, veliko teže je razmejiti torej pri komunizmu, kje se bo ta salamoreznica ustavila. Druga stvar, oba sistema v bistvu kopirata drug od drugega, tudi objavske prakse, tudi kopirajo koncentracijska taborišča. Nenazadnje v Sloveniji komunisti večino taborišč prevzamejo kar od nacistov. Gre za dva res tako sorodna in po ubijanju povsem, bi rekel, tako sorodna sistema, ki se v bistvu to zadevo ne razlikujeta. Oba obljubljata, torej eden lepši svet, drugi boljši svet, ampak za dosego tega cilja je potrebno določene skupine ljudi ubiti. Ko praviš koncentracijska taborišča v Sloveniji, verjetno bi marsikdo bi zdaj skočil, bi rekel, ne, in to ni res. Ja, ne vem, Šterntal, Teharje in tako naprej, ne, torej to je šlo vse za neke objekte, ki so jih Kranj, ki so jih prevzeli komunisti ko so jih Nemci zapustili, so jih komunisti prevzeli in ubijali naprej. Z, bi rekel, postoterjeno močjo. Ja, sicer nacizem so prej ustavili, to pomeni, ne vem, kje bi se nacistično ubijanje končalo, morda bi kasneje se tudi tam najverjetneje bi se ubijanje nadaljevalo do točke, ko se zgodi, avtor govori tudi o samoohranitvenem refleksu partije. Torej, ko enkrat partija začne pobijati v lastnih vrstah, se sami partijci zbojijo in se nastopi obdobje Termidorja, tako da tam bi se najverjetneje ustavilo tudi pri nacizmu. Mislim, da Harris je napisal Tretji Reich 1964, hvala. Je zanimiva knjiga, ko govori o tem, kaj bi se zgodilo, če bi nacizem zmagal. Najverjetneje bi se razvijal zelo podobno, kot se je kasneje komunizem, se pravi, prišel bi do neke točke, ko bi zaradi tega samoohranitvenega refleksa partije ustavil ubijanje, sprejel konzervativne ukrepe, začel govoriti o nekem nacizmu za človeku prijaznim obrazom, malce bi morda obžalovali za nazaj, da mogoče tisto z Judi res ni bilo najlepše, napaka, in drugimi, tako. Povzemam, da boste slišali, kaj govorite. Ja, tudi Romi. Rome so oboji, ne, če se spomnimo na Iški Vindgar. Torej, skratka, hočem reči, to sistema, to zadevno, najverjetneje nimata nobenih razlik. Dejansko avtor omenja edini partijski sistem, ki še ni trčil na samoohranitveni refleks, je Severna Koreja. Ja, hvala, super.
Zdaj, marsikdo se danes, po mojih izkušnjah iz mladih generacij, čudi, kako je nekaj takega sploh bilo mogoče v 20. stoletju. Spravi, na kakšna tla sta padli ti dve ideologiji, da sta tako dobro pognali? Mogoče, če bi Aleš ti z vidika, nekako širše iz vidika Evrope, svetovnega vidika povedal. Ja, če premišljujemo zgodovinske okoliščine tega res neverjetnega fenomena, da v 20. stoletju po optimizmu 19. stoletja pride do nečesa takega, se vedno bolj kaže kot prelomnica in nujni pogoj pravzaprav za spon totalitarizmov velika vojna, ki se ne zastonj imenuje velika vojna. Medtem ko učbeniki zgodovine v glavnem še vedno vztrajajo pri paradigmi, da je bila ta vojna nujna, se zdi, da v zadnjem času prevladuje bolj mnenje, da je bila ta vojna za velik del evropskega prebivalstva veliko presenečenje. In po mojem mnenju je prišlo z veliko vojno tudi do izrazitega bankrota dotedanjih političnih, gospodarskih in vojaških elit. Spravi, niso opravile svoje naloge, ker niso mogle predvideti posledic svojih dejanj. In zato po veliki ali prvi svetovni vojni naletimo do velikega odpora do obstoječih elit, predvojnih elit, med katerimi je seveda odigrala veliko vlogo aristokracija. Verjetno aristokracija tista, ki doživi za veliko vojno zgodovinski poraz, in aristokracija je pravzaprav tudi tista, ki Hitlerja na koncu, takrat, ko moč njegove nacionalsocialistične stranke že peša, spusti na oblast. Dejansko je Hindenburg vsaj posredno kriv, da je Hitler se spel na oblast, enako velja tudi za velik del katoliške stranke centra, torej v tisti zadnji fazi. In odpor do elit je jasno, tako kot to v seveda manjši meri spremljamo tudi danes v kriznih razmerah, je omogočil plodna tla za vzpon populističnih ideologij. Seveda tukaj Besançon zelo opozarja, da je pravzaprav tudi umeščanje nacionalnega socializma na desno kot tiste ideologije, ki potem meče na celotno desnico negativno luč, tudi pravzaprav spin njegovega dvojajčnega dvojčka komunizma. In tudi tega predsodka se še nismo čisto otresli. Druga stvar, ki je ravno tako vplivala na plodna tla za vzpon totalitarizma in pravzaprav potencialno še vedno lahko pomeni gojišče za vzpon totalitarizmov, pa je relativna dolgočasnost in navidezna neučinkovitost demokratičnih sistemov. Kajti treba se je zavedati, da zlasti v 30 letih 20. stoletja, deloma pa že v 20 letih 20. stoletja je veljalo splošno prepričanje, da je parlamentarizem nekaj dekadentnega, nekaj dolgočasnega, nekaj neučinkovitega in želja po vodji, ki bi naredil red, ki bi dal ljudem občutek, da je svet mogoče obvladovati, je bila vse splošna in je zajela vse politične usmeritve od katoličanov do skrajne levice. Mislim, da kar se tiče slovenskega prostora, še nimamo napisane zgodovine te dovzetnosti širokih krogov, zlasti pa širokih krogov intelektualcev za to totalitarno miselno blago. Seveda zlasti nimamo napisane zgodovine dovzetnosti za nacistično miselno blago, ki je ravno tako je bilo nekaj. Potem drugače je seveda kot glavni vzor bil jasno, kaj se danes tudi težko predstavljamo,
Benito Mussolini, ki ga sicer Besançon pravilno uvršča med avtoritarne, ne med totalitarne sisteme. In vse to so neki pojavi, ki ne samo, da so zaznamovali dejansko obdobje po prvi svetovni vojni, ampak jih v neki omiljeni obliki lahko spremljamo tudi danes. Če se kdo čudi, zakaj je recimo Benito Mussolini, kljub temu, da danes večinoma velja za smešno figuro, navdihoval toliko ljudi, potem je treba iti samo čez Ural v Rusijo, pa imamo danes zelo podobno figuro tam, ki spet, kljub temu, da vemo, da racionalno vemo, da nič od tega, kar obljublja, ne moralna, ne verska revolucija, z njim na čelu seveda nista možni, spet zbuja ravno iste mehanizme, spet zbuja ravno isto željo po vodji, ki bo rešil probleme, ki bo odpravil dekadenco, ki bo odpravil demokratični nered. Zato je seveda, kar pa imamo danes, je pa izkušnja teh 20 in 30 let in zato bi morebitni zdrs nazaj pomenil, bi bil nekaj hujšega, kot je bil za tiste, ki niso imeli strašilnega zgleda, mi pa tak strašilni zgled imamo. Ja, s tem mogoče se zdaj nakazati, tudi se bomo potem kasneje dotaknili vprašanja pomena spomina, ne?